Je bil razglašen za najboljšega slovenskega alpinista v letu 1991 za svoje vzpone, predvsem v tujih gorah. Odločiti se za plezanje po gorah in za alpinizem je bilo takrat za mene zelo enostavno. Ljubil sem naravo, rad sem zahajal v gore že prej. Iskal sem možnosti, ki so jih opravljali že drugi alpinisti, slovenski, svetovni. Hotel sem biti čim bolj aktiven na svojem področju. Izkoristil sem v bistvu sebe in spoznal, da spadam med te prepade, med tri stene, kjer najdem svoj užitek, svojo srečo in svoje veselje. Potem so bili neki odločilni trenutki, ko sem se začel odločati predvsem za soliranje. To je bil vsekakor prvi vzpon v Egerju, eden izmed treh problemov Alp. In to je bil tisti trenutek, ko sem premagal tisti strah, oditi sam v steno. In ko sem stal na vrhu, sem v bistvu spoznal, da je pač tisto, kar narediš na hribu, največ vredno, če to narediš sam. No, potem sem treniral v bistvu par let, da sem prišel do vzponov v centralnih Alpah, do prvenstvenih smeri, ki sem jih opravljal sam. Eden najtežjih vzponov je sploh Harlinova, zimska ponovitev Harlinove smeri v severni steni Egerja. Potem so se začele odprave. Največja želja seveda je, da obiščeš neka tuja gorstva, ko doma preplezaš že vse praktično stene. Ne vidiš več možnosti za napredovanje in enostavno se odločiš, da potem odpotuješ nekam v tujino in tam poskušaš pustiti svojo sled, pustiti svoje ime. Bil sem pa seveda na ogromnih odpravah v Himalaji, to je bil Jalomkang, K2, Everest in nobena izmed teh odprav za mene ni bila uspešna. Odločil sem se, da pač začnem konkretno se s tem baviti sam, vse sam narediti in tudi varnost je zaradi tega boljša. Iz odprave v odpravo se je potem vlekla ta zgodba, kako, na kakšen način tisto smer preplezati sam, ki sem jo preplezal naprimer v El Capitanu Donos, kako preplezati sam tako smer. Zdelo se mi je nekako nemogoče, vendar zmeraj, ko sem plezal, sem iskal tiste možnosti, kako bi, naprimer, da me prijatelj ne varuje, kako bi to naredil. Sledile so potem še Aconcagua, tam sem se nekako preizkusil s prvenstvenim vzponom in se stopam preko stene, to je 3000 metrov. In mislim, da mi je prvič v karieri uspel en tak vzpon, ki sem se ga že doma zaželel in je tam pač vse potekalo tako, kot more. Najbolj pomembna, predvsem temi zadnjimi vzponi, pa je bila Nova Zelandija. Odpotoval sem s tem namenom, da čim bolj izboljšam svojo kvaliteto v strmih ledenih odstavkih in v strmih skalah. In to sem tudi dosegel, domov sem se vračal praktično z velikim uspehom. Splezal je tudi zadnji veliki problem v Grand Jorasu in novo smer poimenoval Manitua. Za ta dosežek je bil nominiran za Zlati cepin 1991, saj je bilo to največje alpinistično dejanje lanskega leta v francoskih Alpah. Zgodba od Annapurne se je začela že leto prej. Bil sem član te zimske odprave, ki smo poskušali osvojiti v bistvu normalno smer na vrh, vendar za cilj sem si jaz že takrat izbral zahodno steno.
Odpravo na Anapurno je pripravil Darko Berljak iz Zagreba, ki pa se odprave zaradi vojne na Hrvaškem ni mogel pravočasno udeležiti. Zato je Svetičič zastopal odpravo kot vodja in kot solo plezalec. V Peruju sem izvedel to višinsko aklimatizacijo, mislim, da zelo uspešno. In tudi po prihodu v bazo sem bil na višino precej dobro pripravljen. Vreme je bilo čudovito, opazil sem, da so tudi razmere ugodne. Hotel sem narediti vsako stvar čim bolj konkretno, brez ugibanja. Odločil sem se, 27. vstopim in 27. sem vstopil. In to je bistvo tega, ne smeš ugibati. Vzpon je potekal tako prvi dan, drugi dan je bila plezarija tako čudovita, ne preveč vetra, le kamenje padajoče je bilo problem. Tretji dan je potem potekal vzpon nekako ob močnem vetru. Bili so tisti trenutki, ko sem mogel počivati čez dan, 1 uro, 2 čakati, da tisti glavni sunki grejo mimo. No in tako sem nekako na silo bivakiral na 7400 metrov. Čeprav bi tisti dan lahko dosegel višjo višino, vendar zaradi tistih razmer, ko so bili tam takrat, to ni bilo mogoče. No, drugi dan sem na vse zgodaj se že odpravil preko tistih zadnjih skokov in izplezal iz zahodne stene. Zjutraj sem poskušal proti vrhu, bil je premočan veter, bil sem prepočasen. Čeprav zjutraj sem se dobro počutil, vendar ta veter je vse skupaj tako poslabšal, prsti so postali nečutni, vrnil sem se nazaj v tisti zadnji tabor. Prebil tisto noč, zjutraj pa enostavno zbežal preko tistega ledenika vršnjega, v bistvu zbežal v neznano. Po tistih 500 metrov spusta sem prišel do tabora 4, to je bil ruski tabor na severni strani, sem prišel do spoznanja, da zdaj sem pa na neki poti. Po 8 dnevih sem potem prišel v to izpraznjeno bazo, prišlo je do nekakšnega sporazuma in uslužbenci Nepalci so zapustili že pred mano. Ravno tako so iz baze pošle prej že vse odprave, ki so bile med začetkom mojega vzpona še v bazi. No, tako sem potem počival 2 dni v bazi, da sem prišel malo k sebi, da sem lahko se stopil v tisto prvo vas. To je bila pač ena druga zgodba še. V Himalaji se takih zgodb verjetno ni dogajalo prav dosti, da nekdo, ki se lahko kosa z 8000-čakom, potem tudi prije nekje v dolino, kjer ni nobenega človeka. Ko sem prišel v prvo vas, sem nekako čisto otopel, se usedel na klop, popil eno pivo in bil enostavno srečen. Želja o nadaljnih mojih vzponih je trenutno zaenkrat še govoriti prezgodaj, vendar pa sta tu Gršie Brum 4, ki me že par let mori, že par let občudujem to steno, ravno tako je severna stena Loceja. Seveda pa skušam biti vsak dan v bistvu v pripravljenstvu. Mogoče neki dan si bom to zares zaželil in bom mogel v bistvu zelo na hitro se odločiti za tak vzpon. Nikakor pa se ne bom odločal tako, da bom nekomu hotel še nekaj dokazati.